že tretjo oddajo začenjamo z raznimi vzkliki navdušenja. Res smo z veseli, da ste zopet v naši družbi. Jaz sem pa presrečna, da sem lahko kle. Ampak že tako, desetič ste enako oblečeni, kako? Si to vi kaj perete? Umazane še kar? Ja ne, tri tedne nazaj sem se kle z jajcem polila, pa imam še zmeren tako trduje, lej, od jajca. Grozen, ne, hvala, hvala. Ne perete nič? Lej, kle spode izgleda tudi, kot da bi... Je že v redu. Lep dober večer, spoštovani in spoštovani. Vi tukaj zbrani v kazinoju Kongo in seveda doma pred televizori. Ob isti uri na isti sedežni garnituri. Ne moram verjeti, ker me vedno znova me... Preseneti in šokira. Si srečna, da me vidiš, ne? Grozen sem srečna, res. Ja. Si mislimo, vsakič, ko zaključimo zadajo, no, pa smo le prišli pa do smo tistega se losali, ne? Konca, ja. Do dna, ni več... Ne more biti hujš? Ja, tako je. Glej ga zlomka, pa! Pa spet, pa naslednjo spet, soboto ne? Smo ja. Tukaj. No, v redu. Dovolj je bilo za začetek. Začenjamo seveda tudi po drugi plati. Z muziko. Nekim ja. Solato si jela. Ne, nisem. Ne, ti to ne vidiš, ker jaz te vidim, ti sebe ne moreš videti. Nisem jedla solate. No, pa ena trava je bila. Ne, ni bila. Zdaj bi prav postavila nagradno vprašanje. Kaj sem jedla? Karijes. A karijes je zdaj že zelene barve po te novi. A karijes bi lahko jedla. Ja, ne vem, kako to delaš. Men, da ga v lekarni na kile lahko kupiš. Ja. Ne vem, če. Tale mamaka je zelo šulana. Špela, obljubim te, ne bom gledala v zebe, pa te bom rajil ta mozuljc, kleke ga imaš, pa, pa evo. Pa kaj je to? Pa to je ena brazgotina, ni pa... Ni špela, tu je mozuljc. Ne, ni mozuljc. Je mozuljc. Ne bom zdaj kle pred kamero dokazvala, da ni, ampak verjemite mi na besedo, ker tale mama manjka je že večkrat povela, da slabo vidim, slabo vidim. Evo, slabo vidite. Zdaj pa začnemo z glasbeno točko in sicer... Rubini. Na Dolinskem bomo. Zopet bomo začeli na Dolinskem, ja, res je. Drag kamen Rubin prihaja drag z dobro kamen. In kvalitetno glasbo ensemble Rubin. Tu so moji podgorci, jih imam rada. Bi kar jih napovedal? Izvolite. Ensemble Rubin!